Papež Frančišek je danes v avdienco sprejel škofa iz Ukrajine, ki so v teh dneh v Vatikanu na obisku Ad limina apostolorum. Govor, katerega je pripravil papež, jim je bil izročeno branje. V njem sveti oče najprej izpostavi dejstvo, da se kot država nahajajo v težki konfliktni situaciji, ki traja že več mesecev. Posledica le-te so številne nedolžne žrtve ter veliko trpljenje za celotno prebivalstvo. Sveti oče škofom ponovno zagotovi svojo posebno molitveno bližino s prošnjo Gospodu, da bi jim kmalu podelil mir. Prav tako nameni poziv odgovornim, da bi spoštovali nedavno podpisano premirje ter upoštevali vsa ostala potrebna prizadevanja, ki so pogoj, da ne bi prišlo do ponovnih spopadov. Sveti oče nadalje pove, da pozna zgodovinske dogodke, ki so zaznamovali Ukrajino in so še danes prisotni v kolektivnem spominu.